Sinočni protest v okviru vse slovenske vstaje na trgu Leona Štuklja v Mariboru je bil prvič prijavljen, organizirala ga je skupina 29. oktober. Poleg njih se v štajerski prestolnici proti mestni in državni oblasti borijo še najmanj tri inicijative. Najbolj znana na družabnem omrežju Facebook, Franc Kangler naj odstopi kot župan Maribora, pa napoveduje, da se bodo takoj po praznikih, v četrtek 27. decembra točno ob 12. zglasili pred mariborsko občino. Županu Francu Kanglerju in mestnim svetnikom bodo dali še zadnjo priložnost pred tako imenovanim končnim udarcem. Sinoči je shod potekal mirno, policija je pridržala eno osebo. Vsi bo izginili! Tako, vsi bo izginili! Bravo! Tako smo lačni že, ker nimamo kaj jesti več. Tam poleg stanujem, poleg Rdečega križa. To je bila včera taka gužba, notri, da se pariti po ploči, ki nisi mogo iti. Vso občinsko obdelovalno zemljo je treba v obliki vrtov razdeliti občanom v najem, tako da bi si lahko ljudje, ki hrane ne morejo kupiti, v letu 2013 že pridelali lastno hrano. To je med drugim zapisano v manifestu za boljši Maribor, s katerim mariborski razumniki in kulturniki iščejo rešitve za težave, ki tarejo državljane. A vse se začne pri pravni državi. Morda je bilo tudi zato na plakatih gotov je opaziti ustavne sodnike. Vsi sodniki in vsi tožilci delajo to, kaj Janša naročil. Hočemo pravno državo, da boste vi enako kaznovana, da bo Janša enako kaznovana, da bom jaz enako kaznovana. Na odru pa so poleg kulturnikov in razumnikov priložnost, da spregovorijo, dobili tudi drugi angažirani državljani. Jezen sem, ker mi je kot očetu treh malih otrok mar, v kakšnem mestu in državi bodo živeli. Skupni cilj Maribor spremeniti v mesto s perspektivo in prihodnostjo. Prišel sem, da zrušimo toto mariborsko oblast, ki je mali kapla v morjem, zrušiti moramo oblast v Ljubljani. Ne levi, ne desni, vsi morajo iti. Prvi v Mariboru že odhajajo. Doslej je odstopilo 7 mestnih svetnikov. Mariborski podžupan Mikl pa je skupino, Franc Kangler naj odstopi kot župan Maribora, po zgledu župana takole vabil k dialogu. Veliko je že bilo povedanega na ulici, veliko je bilo dobrih idej, da bodo s temi prišli do nas, da se skupaj vsedemo in da se pogovorimo. Organizator današnjega shoda pa poudarja, da bodo legitimni upor že prihodnji teden zaostrili z razpršenimi gverilskimi akcijami, protestov pa ne bodo več organizirali. Na Ljubljanskem trgu Republike je na protestih do zgodnjih jutranjih ur ustrajalo okoli 2000 ljudi. Policisti so sicer pridržali 2 osebi. Na trgu Republike je sicer počilo več močnih petard, šlo naj bi za tako imenovane topovske udare. Nekaj jih je skupina protestnikov vrgla tudi med policiste. Večina protestnikov jih je izžvižgala, potem pa se jih je precej tudi odpravilo domov. Na obrobju Puconca bo kmalu zrasla taka proizvodna dvorana. Seaway bo oblikoval prihodnost tudi v Prekmurju. Za 0,5 hektar zemljišča so domači občini odšteli 319 000 evrov in primahnili 600 tisočakov komunalnega prispevka. A to ne bo edina korist. In naši ljudje bodo dobili zaposlitev. Vemo, da je naša okolica tista, ki ima malo ljudi zaposlene in želimo, da bi bilo te tudi čim več zaposlene. Planiramo med 120 pa 150 ljudi zaposliti. Po današnjem podpisu pogodbe je jasno, da se zgodba, ki se odvija že 5 let, začenja udejanjati. Tako da, če je bilo vse tako, kot predvidevamo, objekt mora biti pripravljen do te mere, da ga lahko predamo investitorju nekje tam, recimo do konca 6. pa do konca 7. meseca, odvisno od štarta gradnje. Seaway v Puconcih obljublja svetovno premiero. Nihče na svetu nima še take robotizirane linije za kompozitne izdelke, katere mi želimo ustvarjati v tej hali. Kompozitni izdelki so steklena ali karbonska vlakna z vezivom, iz katerih izdelujejo jahte, krila veternic, v zadnjem času tudi hiše. S tovarno, tako investitorji, prihaja svet v Puconce. Seaway je v svetu in seveda tudi sprejema svet in isto hočemo tudi prenesti sem. Torej, absolutno imeti ljudi iz tega okoliša, ampak tudi prenesti, bom rekel, tudi različne kulture. Verjamemo v to. Prve sodelavce bodo začeli usposabljati na Gorenjskem, razvoj najnovejših modelov jahte naj bi se v Puconcih začel avgusta, konec prihodnjega leta pa napovedujejo zagon proizvodnje v polnem obsegu. Lubje in iglice ter von po smoli so nepogrešljiv del božično-novoletnega časa. Tradicionalno to vzdušje pričara smreka ali jelka. Razlika med njima je v barvi, gostoti in razporeditvi iglic. Jelkini
Iglice zdržijo dlje časa v stanovanju kot pod smreke. Letno v Sloveniji gozdarji odobrijo sečnjo okoli 30 tisoč manjših dreves. Dve tretjini posekajo v gozdovih, preostanek pa v nasadih. To so smrečice, ki so bile v gozdu na poti ali na travniko ali pod neko električno napeljavo, ki so se morale posekati. Za sečnjo nad 25 drevesc morajo lastniki plačati 26 centov. Vse avtohtone iglavce je treba označiti. Smrečice morajo biti označene z takšnimi nalepkami, ki jih izda Zavod za gozdove Slovenije. To velja za vse avtohtone vrste drevesc, medtem ko na namenskih površinah gojimo tudi nekatere neavtohtone vrste, tam pa ni potrebna nalepka. Sicer pa je poleg domačih na trgu še veliko gojenih drevesc iz tujine. Že zaradi prevoza iz oddaljenih krajev pa je nekup drevesca iz slovenskih gozdov okolju prijaznejša odločitev. Na Ptuju so leto Evropske prestolnice kulture začeli s predstavo Kurentova svadba. Svojo kulturno zgodbo so gradili na festivalu umetnosti in dediščine s kurentovanjem in rimskimi igrami. Ptuj je obiskalo več tujih turistov, predvsem iz Avstrije, Nemčije, Hrvaške in Srbije. Leto se je bilo kar predvsej. Tu po tote ulici grejo gor in dol, tako da je bilo zelo dosti jih. Bilo mogoče dobro, da projekti, ki so bili v poletje, ostanejo tudi drugo leto. Recimo festival Voxar Sana je bil letos malo podaljšan. Potem forbiciji so začeli in nadaljevali. Verjamem, da bodo ostali. Tako da kar nekaj projektov je, ki so dobili večjo težo. Tudi kostumografinja Stanka Vavda Benčevič meni, da so bili resnično kakovostni projekti glasbeni festival Arsana, festival sodobne umetnosti Art Stays in dnevi poezije in vina. Ampak tu imamo ljudi, ki so v nekem mednarodnem bistvu okviru umetnikov, ne, pa se jih recimo ni vključevalo, celo na nek način zignoriralo. Na Ptuju so sicer uspeli uresničiti investicijo v kulturno infrastrukturo. Ptuj je pristopil aktivno k prenovi Dominikanskega samostana in k vzpostavitvi kongresno-kulturnega centra in ta investicija zdaj v teku. Obnova samostana se je podaljšala zaradi arheoloških najdb. Predvidoma bo končana spomladi, ko bodo na Ptuju pripravili tudi zaključno slovesnost ob prestolovanju evropski kulturi. V Mariboru poteka mednarodni plavalni miting, na katerem tekmuje 300 plavalcev. Prvo ime dvodnevnega tekmovanja je bil Damir Dugonjić, ki je plaval le v današnjem dopoldanskem programu in ga ni bilo v finalu na 50 metrov prsno, saj je odpotoval v Združene države Amerike. Med slovenskimi reprezentanti sta se mitinga udeležila še Anja Klinar in Robert Žbogar. Danes je bilo na programu 9 disciplin, jutri, ko bo program enak današnjemu. Dopoldan so kvalifikacije, s finali pa prično ob 17. uri, bodo izvedli tekmovanje v 8 disciplinah. Zelo živahno je bilo tudi na blazinah v Ljudskem vrtu. Tam so svoje znanje prikazali osnovnošolci mariborskih in okoliških šol, ki so se udeležili prvega kroga ligaškega tekmovanja v judu. Za mnoge med njimi je bilo to nasploh prvo tekmovanje, saj judo šola Simba deluje šele drugo sezono. Za judo sem se odločil zato, ker je tam dosti aktivnosti, se mečemo za samo obrambo, če me kdo napade. Na judo hodim tretje leto, na trening se mečemo, delamo prevale, se učimo, če pademo z kolesa, kako se zaščitimo. Odkvarjam se od drugega razreda. Treniramo judo borce pa borbo za peto. Judo mi je pa vse zato, ker se vedno bojujemo in ni važna zmaga, samo da so delovanje. V prvem krogu od treh je tekmovalo 115 otrok, sicer pa šolo juda izvajajo na kar 22 osnovnih šolah. Namen tega tekmovanja oziroma te judo šole je bil zasnovan za to, da približamo staršim in otrokom judo na njihovo šolo, pridemo tja z blazinami, z trenerji. Plus tega je, da otrok lahko trenira v šoli takoj po podaljšnjem bivanju, kar pomeni, da ga starši ne rabi nikamor voziti. V dveh šolah, v Simbi in Mariboru, trenira 220 otrok. Tisti, ki so se udeležili današnjega tekmovanja, so se ob turnirju judu pomirili še na poligonu. V skupnem seštevku točk so prvo mesto osvojili tekmovalci iz Hoč, drugi so bili judoisti iz Gornje Polskave, tretji pa tisti, ki so zastopali Miklavško osnovno šolo. V Egiptu poteka drugi del referenduma o novi ustavi. Predlog ustave je pripravila ustavodajna skupščina, v kateri imajo večino islamisti. Opozicija glasno opozarja, da predlagana ustava ne zagotavlja enakih pravic ženskam in verskim manjšinam in krati svobodo govora. V prvem delu referenduma je ustavo podprlo 57% volivcev,
Za varnost na voliščih skrbi kakih 250 tisoč pripadnikov varnostnih sil. Ameriški predsednik Barack Obama je za novega zunanjega ministra predlagal Johna Kerryja, dolgoletnega senatorja iz Massachusettsa in nekdanjega demokratskega predsedniškega kandidata. Kerry bo na položaju državnega sekretarja nasledil Hillary Clinton. Francoskemu gospodarstvu v prihodnjem letu grozi stagnacija, vsaj v prvem polletju, je pred dnevi opozoril francoski statistični urad. Drugo največje gospodarstvo v območju evra naj bi v prvih dveh četrtletjih leta 2013 v primerjavi z enakima obdobjema letošnjega leta raslo le po 0,1 odstotni stopnji. Znamenito Sikstinsko kapelo, ki jo krasijo svetovno znane Michelangelove freske, dnevno obišče približno 20 tisoč turistov. Ti z dihanjem, potenjem in oddajanjem telesne toplote ogrožajo stenske poslikave, zato so se v Vatikanu odločili, da bodo obiskovalce pred vstopom v kapelo očistili in ohladili. Odločili so se, da bodo 100-metrsko območje pred kapelo prekrili s preprogo, ker si bodo turisti očistili čevlje. Ob vhodu bodo nameščene posebne reže, ki bodo iz oblek izsesale prah, znižali pa bodo tudi temperaturo zraka v kapeli. Spremenjen način vstopa v kapelo bo Vatikan uvedel leta 2013. Prodajalne medu v jemenski prestolnici Sana so v teh dneh polne kupcev. Veliko ljudi namreč kupuje med ne le zaradi sladkosnednosti, pač pa zaradi njegovih zdravilnih učinkov. Jemenski sidr med velja za enega najdražjih na svetu. Kozarec tega medu, posebnega okusa in sestave, stane od 37 do 120 evrov. Na današnji dan leta 1892 se je v Pulju na Hrvaškem rodil slovenski raketni inženir, častnik, pionir kozmonavtike, vesoljskih poletov in tehnologij Herman Potočnik. Večino otroštva je preživel v Mariboru, kjer je končal osnovno izobraževanje. Nadalje se je šolal v vojaških šolah po vsej bivši Avstro-Ogrski in diplomiral z nazivom inženirja jeklenih konstrukcij. Na Dunaju se je posvetil študiju raketnih tehnologij in se leta 1925, ko je postal inženir specialist raketnih tehnologij, popolnoma posvetil znanstveno-raziskovalnemu delu. Konec leta 1928 je izšla njegova edina knjiga Problem vožnje po vesolju raketni motor. V Mariborski univerzitetni knjižnici pa si prav v teh dneh lahko ogledate razstavo o njegovem življenju in delu. Nedelja bo delno jasna, z merno oblačnostjo, v severovzhodnih krajih bo občasno pretežno oblačno. Zjutraj in dopoldne bo ponekod po nižinah megla. Najnižje jutranje temperature bodo od minus 4 do 2, najviše dnevne od 4 do 9 stopinj Celzija. V ponedeljek bo precej jasno, zjutraj bo ponekod po nižinah megla. V torek se bo pooblačilo, v zahodni in osrednji Sloveniji bo začelo deževati. Pihal bo jugozahodni veter.